Non mi hanno di ammai la cosa c'è ora di è otto a leva e dopo di talo da njih če proti in da je soglasno sprejet. Hvala lepa. Imamo spremenjen statut in sejo se je zaključila. V skladu s temi sprejetimi, sam novim sprejetim statutom in končno prehodno določbo, prehajamo na šesto točko, na same volitve in predlagam seveda, da gremo na samo razširitev samega sveta. Istočasno pa bom seveda prebral predlog, kateri so bili predlagani do te točke, malo bom še odprl razpravo za dodatne predloge za širitev samega sveta. Elvis Duraković, Jernej Pavlič, Samo Muzej, Mitja Trtnik, Mateja Avbel, Dejan Kmetič, Igor Arih, Tanja Dodik-Sodnik, Robert Golob in Roman Frančak. Bi želel to razpravljati o samih predlogih, samih kandidatov za samo razširitev. Ima kdo dodatni predlog? Kolikor ne, predlagam, da gremo seveda najprej na volitve in najprej vas vprašam, kdo je, ali se strinjate, da gremo na da javno izbeljemo postopke, v nasprotnem primeru bomo tajne volitve. Kdo je za javne volitve? Hvala lepa, ugotavljam, da večina in s tem seveda zdaj ugotavljamo najprej, da gremo na volitve. Zdaj vas bom pa prosil, gledam, ker gre le za javne volitve, da seveda vsi zraven pozorno štejete, tako da to bo zdaj trajalo nekaj časa, preden dobimo vse številke. Istočasno pa seveda tudi, da se volilna komisija tudi pripravi, da bo ustrezno poročala podatke. Kdo je za predlog vseh, se pravi, zdaj gremo po vrsti za vsakega posebno. Elvis Duraković, kdo je za? Lahko, če se boste strinjali. Okay, lahko gremo še enkrat, Elvis Duraković, Jernej Pavlič, Samo Muzej, Mitja Trtnik, Mateja Avbel, Dejan Kmetič, Igor Arih, Tanja Dodik-Sodnik, Robert Golob, Roman Frančak. Glasujemo za vseh 10. Kdo je za? Treba počakati. Je pa to seveda bistveno hitreje. Evo. Ja, imamo 375, ki je glasovalo za. Kdo proti? Dva. Hvala lepa. Dva proti, s tem ugotavljam, da smo dobili razširjen svet. Istočasno seveda zraven se štejejo tudi vsi ostali, ki so po funkciji. S tem, da bi seveda prosil še naslednjo zadevo, prosil bi predsednik, da seveda predlagaš podpredsednike. Lahko jaz, dobro. Predlog je bil oblikovan za tri podpredsednike. Če začnem z predstavnicami, Maša Kocipar, poslanka, ki ne bi pokrivala ta del, popreko upravni del. Potem je predlagan bil tudi Robert Golob, danes odsoten, ker je zbolj zaradi. A je? Prej sem mi rekel, da je odsoten, a si lepo šel. Evo, si ker zdravljam. In pa zraven je še, sam trenutek moram to pogledati, še nekaj postrekno, Milita Žubelc. Evo, ste spoznali na začetku. Bi želel kdo razpravljati o vseh treh kandidatih predlaganih za podpredsednika. Lahko
Kolikor ne, predlagam, da seveda glasujemo, če se strinjate o vseh treh skupaj, tu sem nekako videl te želje volja. Kdo je za in štejemo, da držite liste to časa, da se poštejejo. Je rezultat. Kdo je proti? Če, hvala lepo, obitavljam, da imamo tudi pripravljeno. Čestitke vsem članom sveta in preko predsednika. Na koncu bom seveda prosil, ker sem izčrpal tudi ta del točke, bi prosil še za sam zaključek in pa seveda na govor predsednika.